Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lep pozdrav iz Pesnice, kjer je pred nami tekma 14. kroga prve lige medobčinske nogometne zveze Maribor, obračun med domačo ekipo Pesnice in pa gostujočo ekipo Maribor Tabora. Domačih vezistov, lepa poda na levo stran, kjer je Bine Pušnik. Pušnik strelja, Pušnik pa je za las zgrešil cilj. Pešin Horvat, pa Babšek. Na desni strani je Mulec. Mulec pošilja žogo v kazenski prostor. Jim Peši. Pa Babšek Žan, lepa podaja do Aljaža Babška, ki je potem našel Luko Horvata, ki pa ni uspel izkoristiti situacije 1-1. Z Davidom Rozmanom izkazal se je gostujoči vratar. Napaka zdaj Lazara, v kazenskem prostoru je Birjukov, ki je že zaobšel Uroša Poljanca, izkazal pa se na to Ermin Joldić s še enim dobrim posredovanjem. Prilih z dobro žogo proti Joldiću. Pušnik je odbil ravno toliko, da Joldić ni prišel do nevarnejšega. Pa Žan Babšek, na desni je Šegula, lepa poda v sredino, priložnost je imel Blaž Kocjan. Zagotovo najlepša priložnost v tem drugem polčasu. Žoga pa je na koncu zajadrala čez gol. Pa na desni strani Mulec. Aljaž Babšek. Nekaj več prostora ima Babšek, lepa dvojna podaja. Potem pa globinska podaja. Taj Kokol z dobro globinsko podajo proti Birjukovu. Birjukov je bil dovolj hiter. Preigrava Birjukov, odločil se je zdaj za strel z levico, ki pa je šel preveč po sredini in končal. Pa Birjukov, dobro Kocjan ob njem. Lepa podaja proti Niklu. Nikl je v kazenskem prostoru, odločil se je za strel Nikl in rezultat je 1-0. V 70. minuti, torej vodstvo za domače. Niki Nikl pa je tisti, ki je premagal Davida Rozmana in žogo poslal v mrežo. Lep zadetek Nikija Nikla. Pesnica pa zdaj vodi v tem sicer na terenu dokaj izenačenem obračunu. Ali lahko domači ogrozijo. Davida Rozmana poda na drugo stran, kjer skače Joldić. Vrnil je z glavo žogo proti sredini kazenskega prostora. Dobro pa je v tem primeru reagiral gostujoči vratar Rozman. Cungl teče po desni strani, hitrejši od njega in pa bolje. Zadovoljni smo na splošno s prvenstvom, tako da zdaj smo pridno nabirali pike. Današnja tekma pa je bila res pika na i, tako da jaz mislim, da je to zasluženo, ki smo zdaj, tako da nadaljujemo pol naslednjo sezono na polno spet. Mi delamo sproti, bom rekel, ne vem zdaj za naprej, bomo seveda imeli normalno treninge čez zimo tudi, se pravi, vodstvo kluba se bo pa odločilo, če bo kakve okrepitve pripeljali. Je pa dobrodošlo, da mogoče malo s kakimi okrepitvami bi začeli novo sezono, se pravi. Ma ja, zadnja tekma sezone. Mi smo probali po tem res slabem nizu, smo hoteli na koncu nekako to prekiniti, mogoče izboljšati, nekako zaključiti z zmago. Ali pa na koncu tudi na tej tekmi bi bilo realna, po moje, točka za obe ekipi, tako ste rekli, izenačena tekma. Na koncu je veselo drugi polčas, tudi menili smo se v garderobi med polčasom, da verjetno kdo bo prvi zabil, bo na koncu tudi dobil tekmo. Igrišče je bilo res slabo oziroma težko je bilo igrati po tleh, tako da te dolge žoge na koncu smo pač mi, tako kot ste rekli, potegnili kratko. Ja, sigurno ta počitek bo prišel zelo prav. Dolga sezona, dosti igralcev ni bilo navajenih na tako dolgo sezono, toliko tekem, toliko tednov treningov. Je pa res, da se je treba pomeniti, malo vsest, kdo ima namen ostati v klubu, kdo oditi. Sigurno pa potrebujemo nekaj okrepitev pa par izkušenih igralcev.